Živijo, živijo, moje ime je Peter in tole je kanal V naravo. Dobrodošli. Zdaj se že vzpenjam proti Kukovi špici, kaj je današnji cilj. Izhodišče se najbrž prepoznali, so vrata, se pravi dolina Vrata. Vmes sem tudi slab Peričnik posnel. Nič, kaj, nekaj čez 2400 metrov visok vrh, gor vod nemarkirana steza. Ajde, gremo. Kljub temu, da je vratih bilo samo 11 stopinj, sem se hitro ogrel. Po prvem slačenju gremo pa naprej. Ko pridemo pa na rob tele grape, se nam pa prvič pogled tudi na Triglav. Tale je ta prvi smer, levo je pa ravina. Pod mano dol se pa kamni valijo, ker sem zgleda nekaj gamsov splašil. Še enkraten pogled navzgor. Zdaj se bom kar nekaj cajta takole po desni strani vzpenil gor, pa prečem tole strugo hudournika, pa potem tja noter proti sedlu. Drugače pa Kukovo špico nisem še bil gor, ampak kakor sem si pogledal, ni nekaj pretirano zahtevna. Označena je sicer kot zahtevna nemarkirana pot, ampak ne pričakujem nobenih nekih ful presenečenj. Da bi bilo kakšno plezenje ali pa kaj, ker če bi bilo, pa bi bila zelo zahtevna. Tale panorama si pa zasluži še en kratek postanek. Tole desno je pot proti Vrtaški planini, moja gre pa tlele. Treba biti kar malo pozoren, ker med vzponom je glavna pot gre zelo cikcak, vmes gre pa veliko bližnjic, no. Tako da za tole razpotje je treba biti malo pozoren. Če ga pa zgrešiš slučajno, moraš pa vsaj toliko zavedanja imeti, da če greš preveč desno, da si rečeš, ok, da mogoče to nekaj ni v redu. Tole gor je Vrtaško Sljeme,
Tule bom prečkal grapo, pa se pa tjale not namenam. Lepi razgledi so. Zdaj sem prišel pa na melišče in tukaj ena pot desno gor zavije. Včeraj sem pisal Saša Vignevič, mislim, da je. Ima tudi svoj kanal na YouTubu in je rekel, da tukaj ne zavijem gor, ampak ne nadaljujem pot še ne 50 metrov naprej. Ker seveda po melišču gor hoditi ni najbolj prijetno. Tole bo malo bolj prijazno za gor. Tukaj pa že kar prijetna pripeka. Jaz sem prišel z tele strani in sem se tle nazaj na potko priključil. Tole še pogled proti Karavankam. Zdaj dol bo tlele super luštno po melišču. Zdaj gor sem pa tlele po travi držal desno. Tale zadaj je pa Debela peč. Najvzhodnejši 2000 v ulici. Nekaj imam pa še, kakšno urco. Zdaj sem po mojem nekje na dobrih 2000. Še ta zadnja senčka pred vrhom je pa tak meraj. Prav tako. Nič se ne sliši. To smo že nekajkrat obdelali, ne? Ampak malo za ponovitev. Takole po meliščih gor, jaz osebno se izogibam sipkih, se pravi majhnih kamnov tam, ker ti drsi nazaj dol in iščem čim bolj stabilne velike skale ali pa kamne. Tam, kjer se pa le da, tlele malo nižje, kjer se še dal, sem pa tudi trave iskal, se pravi, da sem po trav gor hodil. Ker porabiš veliko manj energije, pa seveda hitreje greš posledično. Tale vzpon po teh skalah ni prav zahteven. No, da vidimo, kaj je čez. Moj stran. Tukaj dol so pa Martuljški slapovi. Sta moja starša danes na Martuljške slapove. Čez je planina Vošca, tam je čisto na vrh na grebenu. Pa potem levo je bil Dobrač.
Jaz sem pa tale še 20 minut po mojem. Tole je pogled proti Vrtaškemu slemenu, spodaj, čez je tudi Kepa, pa potem dolina Save Dolinke, grben Karavank, tamle je, ne vem, kjer je točno, Trupajevo opoldne, verjetno da tale tle. Dobrati sem že rekel, potem imamo pa tle spod Mojstrano, ampak gremo nazaj. Mojstrana, naprej je tole po mojem, da je Podkorenj, tam so pa Rateče. Tale je Špik, zadaj je Mangart, tole pol, tamle Mala, pa Velika Martuška Ponca, tole po mojem, da Škrletica, ali pa Rokav. Rokav bo verjetno, pa Oltar desno. Tele pa še pogledam, kaj so. Tole pa že poznamo, ne. Seveda Triglav, Revina, čisto desno, tam je zdaj Kanjevec bil. Kakšen lep razgled. Gorenjska ravnina oziroma Ljubljanska kotlina, Kamniško-Savinjske Alpe, pa Stav.
Malo sem pogledal tele vrhove in vse, tam je gor je Škrlatica, se tudi križ vidi. Tole je še selfie z vrha. Dlele kar kakšno urico posedel, ful lušten. Itek da kjer nikogar. Zdaj pa mogoče bom kele na Vrtaško planino prečil, pa pol kar tam dol v Mojstrano. To sem zdaj na tuhtu. To je malo drugače. Upam, da se vidi to, koliko je odbit. Kakšna mogočna stena, a? Nazaj sem na sedlu, sem pa tole Škrnatrco že od odzgor gledal. Sicer gor brez poti, ampak po mojem, da ni prav hudo zahtevno, no. Saj izgleda tako. Da je šlo pa kar hitro po mojem dol. Ja, verjetno ste opazili moje lepe nove čeveljčke. So kar preveč, mogoče malo preveč fancy izgledajo za v hribe. Mi je zdaj kar malo žal, ko bom šel po Melišu dol, pa jih bom umazal. Drugače je pa to tudi pohodni čevelj od Pro Alpa ES2 z grobim podplatom in sem ful dobrih besed slišal o tem čevlju in zato ga tudi zdaj sam sprobavam. Zaenkrat super, zdaj se pa tudi že veselim, ker je visok, za po Melišu dol mora biti super. Tole pa je en svojevrsten užitek, ampak gor se tlele matraš, kaj sem, 45 minut, dol sem bil pa, ne vem, če sem bil 3 minute. Vse mi je šlo par kamenčkov noter, ampak šlo pa dol kar raketa. Še čisto spodnjo Melišče, pa sem pa že na razpotju, pa sem že skoraj v dolini. Tale Melišča so res super. Če imate radi spuščanje po Meliščih, pa bo tale pot, boste uživali. Pa tudi, če nimate, greste lahko drugje dol, pa boste tudi uživali, ker je res je fantastično. Takole, pa sem na razpotju. Zdaj, če bi hotel dol iti, bi šel tle dol, ko pa grem proti Vrtaški planini, grem pa tle. Bom pa vmes prišel tudi na razpotje, kjer bom lahko levo zavil na Vrtaško sleme, ampak ne danes. Še ena mogočna grapa.
Kaj to voda naredi, a? Zdaj, ko sem v gozd prišel, je precej boljše. Kar nekaj vzpona še je. Je pa drugače tole sigurno ena od lovskih stezic tlele. Takole pa sem na razpotju. Kar je gor do vrtaškega slemena sploh ni več veliko. Ampak sem že staršema poslal sporočil, da ne me pobereta v moj strani in če grem gor, 1 urca tako okoli. Je pa tudi res, da moram kaj za drugič pustiti. Kakšen pogled, a? Tole pa je na razgledanco. Ni več tako daleč. Da sem imel pa kar malo borbo s telim ruševem. Tole ni glih luštno zaprečiti. Če vam pokažem, kako je naprej. Jaz pa ne vem, kam grem. Verjetno gor. Super je, pa že vem, kje sem. V bistvu že na markirani poti. Kako lepo. Zdaj pa tjale v to smer. Ko pa zdaj gledam uro, pa sploh ne bi kaj dosti izgubil, če bi šel še na vrtaško sleme. Še ena hitra pavza, da malo energije. Sem pa zdaj ugotovil, da je tisto sporočilo, ki sem ga staršema poslal z vrha, sploh še niste dobila, pa sem ga za vsak slučaj SMS plus Messenger poslal. Ampak še zmeraj v pošiljanju. Še en prekrasen razglednik. Še pred stolu, v Golici. SMS je bil končno poslan, tako da upam, da se dobimo dol. Par minut pa sem na Vrtaški planini. Tako lepo je tle, ampak pred par leti je tudi tle lubadar pustošil.
na to planino, pa robo zvlečel s to ležičnico. Tale pot dol do Mojstrane ima pa samo 2 naklona. Strmo in zelo strmo. Počas se bližam dolini. Zdajle pa upam, da najdem nekje za ofrišat, pa lubenica, pa zaključek seveda. To je to. Tole lubenica, pa tale Triglavska Bistrica, to pa za piko na i. Eni vrhunski turi. Jo, spet, ne, nekaj novega. Ja, lepo je bilo. Tale Kukova špica ni noben bav, je tak kar konkretna tura. Ampak ni pa noben presežek, no. Da se jo narediti, tako kot sem rekel že v štartu, markiranje 5 ur. Težavnost je zahtevna, kar ni nek presežek in po mojem za tisti, ki ste neki planinci, ki niste prav zelo prestrašeni, je čisto v redu. Mogoče malo proti vrhu je, na parih koncih je tako res malenkost izpostavljen, ampak nič takega. Drugače pa super razgledi, ta prava temperatura, krasna narava. Rožic ni bilo sicer danes nek presežek v primerjavi z zadnjimi turami, ampak vseeno zelo lepo. Tudi tale povratek nazaj na Vrtaško planino, super. Te lovske potke vedno bolj me navdušujejo. Proti koncu pol gor malo zaraščen, ampak en tak, kad dobil en tak opomnik, da se treba na teh lovskih potkah malo potruditi, da prideš do cilja. Vesel sem, da se znam dosti hitro spuščati in da tale spust v Mojstrano, da je hitro minil, ker drugače se zna kar precej vleči. Če ga radi malo boljš videli, kakšen je, poglejte na kanalu, sva šla pred časom z Alešem na Vrtaško Sleme in takrat sem tudi ta vzpon in spust malo boljš posnel. Tako da je to. Hvala vsem, ki darujete na Buy Me a Coffee, ful sem vam hvaležen in mi zelo pomagate. Hvala tudi za vse pohvale, za vse komentarje, lajke, hvala za vse, ki me po poti ustavljate pa me pozdravite. Danes sicer ni bilo nobenega takega, zato ker tudi nobenega nisem srečal. Nič, to je to, ne. Ostanite na kanalu Narava še naprej, koga objemite, radi se imejte, pojdite v naravo, uživajte, izkoristite poletje, ne se kregati, se malo vidimo.
Čau.